šel v naravo, kar visoko na Pohorje, zakaj namreč zunaj, je odlok oziroma opozorilo, kaj ti prosto živeče živali so zdaj v času kotitve in zato je seveda priporočilo lastnikom psov, da imajo le te na povodcih oziroma da imajo nataknjene na gobčnike. No, v mestu se mi ni zdelo smiselno preverjati uveljavljanja te odredbe, zato sem se odpravil v Freiheim na kmetijo pri Roškarjevih, kjer sem pravkar in tukaj seveda imajo po vseh živalih tudi pse. Gospod Roškar je tukaj pri meni, pozdravljeni. Ja, servus. Dobar dan, torej, reporter Milan, ko sem vas klical, za pse sem prišel, ne? Ja, kaj, nimamo mladi. Ne, zato se veste. Mladi je rudeja rezat. Rudeja? Ja, rudam, ne. Ja, dva mate, ne? Ja, čaki, ruda! Ruda! Se boj! Evo ga. Ja, lep je mešanec, ne? Ja, je, mislim, vse ne vem, nemški očar je, samo je pa... Zdaj ne vem, zakaj mu niso tace do konca pogdale, vse vidite, prepudu, je. Po moje, mislim, tak zdaj žena pravi, da je med očarom nemškim pa jaz večarom križanec, vse možno. Ampak to je super, pamet pa glavo lepo malo do očara, okreten zarad kratkih tac pa je po jaz večaru, ne, tak da, ruda je faca. To zakaj je... pa ruda? Au, to pa druga zgodba. No sej, če... Ja, ni ruda, je dobo ime, po, ko je bil mali, te nismo imeli imena, te prav nam cel poknula, pa je bil Rudi tu vodovodar, frama, ruda ga kličemo. Te pa se neko ne bo ruda, ker ruda tudi bolj, maj, mislim, kratke noge, bolj mal, ne, mal je pač bolj, ne, tako, če se te kaj zaštofa, gre tudi do pasa, no, tako, tako priročen vodovodar. To je ta zgodba zanimiva, ne. Ja, res lepa zgodba, ja, super. Kaj pa še drugi? A druga pa je Heidi. A Heidi? Ja, to pa je... Heidi pa je zato, ker je Bernardinka. Švice, ne? Heidi pač, ne? Zdaj se opravičujem, to je ta kužika tu, to nima neke veze s Bernardincem. Ja, veste kaj, zdaj vam tako povem, zdaj si za 3 leta stara, samo možno, da se še potegne, ker mi smo jo kupili kot Bernardinko. Ne bi rad bil, zdaj da bi vas razočaral, samo ne bo to zrastlo. Ne vem, a niti jaz, niti ti, ima pa značaj sigurno Bernardinke, ker ko, ne vem, enkrat sem se prst vse kosekiro, je takoj preletela, pa mi je hotla živ leč, sem rekel, kam se mama avto, neš me zdaj valjda dol do zdravstvenega doma vlekla, polko ga daš malo preč na zob, te prije vun lizat, pa ko te v križu vseka, te stačkami zadi, gledam, pomaga, rada, ne? Dobro, kaj ste vi misli prašati, jaz moram iti čumu. Ja, pravzaprav to, zdaj, ko so prosto že večje živali kotijo, ne, pa bi morali vsi biti zaprti, pa... Ja, ne, mi nijemo, ne, pesa ne smeš met pesa matrat. To pa, če razumeš, če kako srno reši pa prinese, to se pač igrajo, ne, se to zdaj ni, ne. Edino enkrat vem, da predlani je onega petelina, kaj je ruševca prineso, se petelin drko svija, te smo rekel, sem je ruda, toga ne jaz, ali to mi ne nosi. Ker to je po moje zaščiteno, zdaj ne vem točno. No. Ja, pa ste rešili petelina potem? Ja, v nedeljo, v obari. Ja, hvala lepa, gospod Roška. Ja, nekaj, pride še, ja, veš, da. Lep dan. Ja, idi, Ruda, zdaj, idi, ja. To je bila še ena resnica, da nas vem, ne pa zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Radio City.